To ni isti Duster, ki ste ga gledali že v prejšnji sezoni, pa čeprav ste si navzven s tistim prejšnjim povsem enaka. Ok, bi si bila, če pač ta na sebi ne bi imel 5 kg blata. Je pa med njima vseeno ogromno razlik. Tega žene le sprednji par koles, pod pokrovom se skriva bencinski agregat, menjalnik ima tokrat le 5 prestav, avtomobil pa tudi nima sistema ESP. Pod črto 5000 evrov manj. Pa se splača? Verjetno da. Kupci te znamke so pri porabljenju denarja bolj preudarni in razlika v ceni sploh ni majhna. Zato razliko dobite že polovico osnovnega Dusterja. Že res, da ga dela zanimivega predvsem 4-kolesni pogon, a za 2100 evrov, kolikor je ta cenejši od vsekolesno gnanega, morate imeti dober razlog, da bi tistega tudi kupili. Povprečnemu kupcu bo tudi ta povsem ustrezal. Z 20,5 cm oddaljenostjo od tal se namreč ne ustraši nobene luknje na gozdni poti, pa tudi robnika pred nakupovalnim središčem ne. Bencinski agregat s prostornino 1,6 litra je preverjene kakovosti, saj se je dolgo časa kalil že pri Renaultu, ki je tudi lastnik znamke Dacia. S kratkimi prestavnimi razmerji je majhna nazivna moč agregata dobro izkoriščena, slabi strani pa sta velika hrupnost že pri 100 km/h in pa velika poraba, okrog 10 litrov. Veliko bolj varčen pa je ta Duster z opremo. Klimatska naprava, obvolanske ročice za radio, električni pomik stekel in potovalni računalnik je vse, kar se tiče udobja. Menjalnik ima 5 stopenj, 4x4 pa 6. Pa naj še kdo reče, da Francozi niso diskriminatorni. Če boste gledali zgolj z očmi, koliko opreme in koliko gadgetov vam Duster ponuja, ga ne boste nikoli kupili. Saj toliko malo opreme ne ponuja noben konkurent. A noben tudi ne stane tako malo. In v teh časih je to lahko dober argument za nakup.